Lepo pozdravljeni. V svojem predavanju vam bom povedala nekaj o raziskavah na vinski trti, ki jih izvajamo na Nacionalnem inštitutu za biologijo kot podlaga za vzgojo novih odpornih sort vinske trte kot prilagoditev na okoljske spremembe. Okoljske spremembe namreč vplivajo, kot smo danes že večkrat slišali, na dvig temperature, to pa povzroči, da več padavin pade v obliki dežja kot v obliki snega, kar pomeni, da sneg spomladi hitreje skopni, voda hitreje odteče, kar pa povzroči večjo verjetnost za dolgotrajne poletne suše. To vpliva tudi na številne gospodarske dejavnosti, med njimi je najbolj prizadeto kmetijstvo in med kmetijskimi panogami tudi vinogradništvo. In na tej sliki lahko vidimo z rdečo prikazano, kje v Evropi ležijo vinogradniška območja in lahko vidimo, da kar precej teh vinogradniških območij v Evropi leži ravno v Sredozemlju, ki pa je tudi že sicer bolj sušno območje, zato je vinogradništvo med bolj prizadetimi kmetijskimi panogami zaradi suše. No, poleg suše pa istočasno lahko na rastline vinske trte v vinogradu vplivajo še številni drugi dejavniki neživega in živega okolja, med drugim na primer ekstremne temperature, slanost in pa okužbe z povzročitelji bolezni, med katere sodijo virusi, bakterije, fitoplazme in pa glive. Pomembna je tudi interakcija med temi različnimi dejavniki. Lahko med raznimi stresnimi dejavniki ni neposredne povezave, lahko pa prisotnost enega stresnega dejavnika povzroči povečano ali pa zmanjšano občutljivost vinske trte na drug stresni dejavnik. Pomembna je tudi zaporedje, v katerem stresni dejavniki vplivajo na vinsko trto. Vsaj lahko predhodna izpostavljenost enemu stresnemu dejavniku zopet zveča ali zmanjša občutljivost na drug stresni dejavnik. Poleg tega pa so različne sorte vinske trte zelo različno občutljive na različne stresne dejavnike. Iz vsega tega naštetega sledi, da je nujna zelo skrbna izbira sort vinske trte, ki so primerne za gojenje na določenih območjih. Nujna je tudi izbira primernih kmetijskih praks, ki omogočajo učinkovito rabo razpoložljive vode in hkrati učinkovito zatiranje bolezni. Da pa lahko upeljemo te primerne kmetijske prakse, pa nujno potrebujemo znanje, se pravi razumevanje procesov, ki potekajo v rastlinah kot odziv na pomankanje vode in kot odziv na bolezni. In ravno razumevanje teh procesov pa je predmet raziskav, naših raziskav na Nacionalnem inštitutu za biologijo. Tako vam bom predstavila dve izmed naših raziskav. V eni raziskavi smo opazovali odziv vinske trte na hkratno okužbo z virusom pahlačavosti listov vinske trte in izpostavljenost trte vodnemu stresu. Virus pahlačavosti listov vinske trte na trti povzroča številna bolezenska znamenja, med njimi deformacije listov, čemer je ta virus dobil ime, rumenenje listov, kar lahko vidite na sliki. Za vinogradnike pa sta najpomembnejša skrajševanje življenjske dobe vinogradov in pa zmanjševanje količine pridelka. No, mi smo opazovali vpliv suše na zdrave in okužene rastline s pomočjo dveh parametrov, vodnega potenciala in hidravlične privodnosti. To sta dva parametra, ki najbolje opišeta stanje vode v rastlinah in smo ugotovili, da pri rahlem vodnem stresu, ki nastopi 3 do 6 dni po izpostavitvi suše, so okužene rastline, ki so tu prikazane s črnimi točkami, manj
prizadete, jih vodni stres manj prizadane kot zdrave rastline ob rahlem vodnem stresu, saj so okužene rastline že na nek način prilagojene na stresne dejavnike. Obratno pa je pri močnejšem vodnem stresu, kjer so okužene rastline še bolj prizadete od zdravih rastlin. Po zalivanju pa se seveda ta oba parametra zopet začneta dvigovati. V nadaljnih raziskavah nas je zanimalo, kaj je vzrok za zmanjšanje obeh parametrov in ugotovili smo, da je vzrok mašitev ksilemskih elementov v žilah vinske trte in to smo opazovali na prerezih stebla vinske trte pod mikroskopom in smo ugotovili, da že sama virusna okužba, ki je tu prikazana s črnimi trikotniki, bistveno prispeva k mašenju žilnih elementov. Poleg tega pa dodatno povečata zamašenost ksilemskih elementov še suša, tako pri zdravih, kot tudi pri okuženih rastlinah. No, druga raziskava, ki jo vam predstavlja, pa smo jo izvedli skupaj z italijanskimi in izraelskimi raziskovalci. Raziskovali pa smo dva nova genotipa vinske trte, in sicer Cabernet Volos in pa Flurtaj. Ta dva genotipa sta bila vzgojena s križanjem obstoječih, ekonomsko zelo zanimivih sort, Cabernet Sauvignon in pa Tokaj, z odpornimi sorodniki iz rodu Vitis, in tako sta oba ta novo vzgojena genotipa odporna proti peronospori. Peronospora je ena najbolj pogostih glivnih bolezni, ki prizadane vinsko trto in povzroča gnilobo groznih jagod, kot lahko vidimo v zgornji desni sliki. No, vzgoja odpornih genotipov je še toliko bolj pomembna, ker z spremembo s klimatskimi spremembami, kot smo že slišali, ne, se dvigne tudi temperatura, povišene temperature pa so za številne glive zelo ugodne in zato se tudi bolezni lahko hitreje širijo. No, nas pa je zanimalo, kako se te dva nova odporna genotipa obneseta v sušnih razmerah, zato smo del trt namakali in drugi del izpostavili suši. No, v tej raziskavi pa smo odgovor trte na sušo spremljali z merjenjem izražanja genov v rastlinah, kajti sodobne metode sekvenciranja nam omogočajo spremljanje 20 tisoč genov, izražanje 20 tisoč genov hkrati in s tem lahko dobimo zelo dober vpogled v dogajanje na transkriptomskem nivoju rastlin. Seveda si ne moremo pogledati vseh 20 tisoč genov na isti sliki, tako da tukaj prikazujem samo en izsek manjšega števila teh genov. Gene zgrupiramo po fizioloških procesih, biokemijskih procesih, v katerih sodelujejo. Vsak kvadratek predstavlja en gen in če je ta kvadratek pobarven rdeče, pomeni, da se pod vplivom suše ta gen bolj izraža, če pa je pobarven zeleno, se ta gen izraža manj, bela barva pa pomeni, da suša ne vpliva na izražanje tega gena. No, in kot lahko vidimo iz te slike, je le majhen delež genov takih, katerih izražanje se pod vplivom suše spremeni, sploh ob podatku, da je ta slika stanje ob močnem vodnem stresu, ob blagem vodnem stresu pa so skoraj vsi kvadratki beli, se pravi blagi vodni stres, na izražanje genov praktično ni vplival. To pomeni, da sta te dva nova genotipa odporna tudi na
sušni stres in s tem smo tudi potrdili našo hipotezo, da so nekateri mehanizmi, ki vodijo v odpornost proti biotskim dejavnikom, v našem primeru okužbo z glivami, zelo podobni mehanizmom, ki dajo rastlinam odpornost tudi proti abiotskim neživim dejavnikom, v našem primeru sušnemu stresu. No, nadalje smo pripravili še eno skripto FAT Success, na podlagi katere smo s faktorsko analizo iz te množice genov izbrali samo tiste, ki so pod vplivom sušnega stresa spreminjali svoje izražanje in te dalje razdelili v podskupine. Največ jih je padlo v skupino, podskupino, v kateri so bili zbrani geni, ki so spreminjali svoje izražanje pod vplivom suše enako v obeh novih genotipih, se pravi v Cabernet Volosu označenem z modro in Flurtaju označenem z rdečo barvo. Zelo redki pa so bili tisti, ki so se pri enem genotipu spreminjali svoje izražanje, pri drugem ne, ali pa so se izražali predvsej drugače. No, v zadnjem delu naše raziskave pa smo analizirali še količino metabolitov v groznih jagodah, saj je znano, da rahovodni stres vpliva na kakovost grozdja in celo kakovost grozdja poveča, kar je za vinogradnike zelo zanimivo. In potem smo količino metabolitov, ki so označeni z modro, z eno skripto mix-omics, ki temelji na kanonični korelaciji, korelirali z izražanjem genov in smo iz množice genov izbrali tiste, ki največ pripomorejo k temu, da se ta količina metabolitov v groznih jagodah spremeni, kar je seveda zelo uporaben podatek za žlahtnitelje, če se bodo v prihodnosti odločili, da bodo v svoje žlahtniteljske programe vključili tudi žlahtnjenje za izboljšanje kakovosti grozdja določenih sort. No, če za konec še povzamem, temeljne raziskave, s katerimi se ukvarjamo, pojasnjujejo procese, ki potekajo v rastlinah in razvozlajo odgovor rastlin na različne kombinacije okoljskih dejavnikov. To znanje, ki pa ga pridobimo v temeljnih raziskavah, pa je potem uporabno v aplikativnih raziskavah, ki pa rezultirajo v vzgoji superodpornih sort, se pravi v vzgoji sort, ki so odporne na različne kombinacije okoljskih dejavnikov. No, raziskave, ki sem jih predstavila, smo bili vključeni tako sodelavci z Nacionalnega inštituta za biologijo, Inštituta Jožef Štefan, Univerza v Novi Gorici in sodelovali smo s projektnimi partnerji iz Univerze v Udinah iz Italije in Inštituta BGU iz Izraela. Hvala.